Borilne veščine treniram 24 let, trenutno mi najbolj leži pri srcu Thai box. Ta ideja je zdaj ena od trenutno najboljših, kar se lahko dogaja v Sloveniji. Zbrana je tudi kategorija, v kateri je najboljših borcev. To meni, da se bo lahko borijo fantje od 75 kg že naprej do 85, kar hujše je na 80 kg. To je trenutno čas, da se lahko boriš na takem turnirju, ker ne bi imel veliko kvaliteto in končno se bo videl, da je najboljši borcev v Sloveniji. Glede na to, da so tukaj zelo znana imena, od raznih svetovnih evropskih prvakov, ne moramo predvidevati nekaj posebnega. Ne? To pomeni, da lahko so klasični nokauti, zmagovalci, lahko vsak, vsi so dobri fantje, vsi trenirajo. Dansko vse sloni na tem kickboksu, thai boksu, vsi delajo power kontakt, ben več ne dela lighta, tako da vsi lahko zmagajo. Kakor slišim, je veliko provokacij na moje ime, pokazam bomo, kdo je najboljši. Na koncu se bojijo, kdo je najboljši, slišim tudi, da hoče me napotirati v prvi rundi, to bi rad videl, kdo je ta enak. Jaz upam, da bojo videli veliko dobrih borb, veliko nokautov, kar bi bilo škoda zamuditi, kot tako, da ne zamudite na VFC. Dobro se pripravljajte, ker jaz bom pripravljen za ring.